Ne vem, če si slišal eno mojo pesem, ko pojem: me Bog preveč je obdaril in me s tem kaznoval. Sem pevka, slikarka, igralka, pišem, skladam, igram, govorim 6 svetovnih jezikov, tudi diplomo imam. Ob vseh teh silnih talentih že ob plači sposojam si denar, pa gre: ojoj, težko je biti skromen, ko pa najboljša sem, vem, da tak. A je redo? No, vidiš, ne, jaz sem res zelo talentirana. In to je najslabše, kar je lahko, ker od vsakega se pol dotaknem, nekaj malega poslikam, pa ne vzdržim, pa vzamem kitaro, pa nekaj zapojem, potem, ne vem. Čekaj, zdaj težko tako na pamet govoriti, ker nisem razmišljala, v glavnem sem zelo talentirana in obenem butasta. Alenka Pintarič Butec. Predsedniški bom kandidat, da vsi ostali že enkrat nehajo ga srat. Sem pojava, ki združuje, skoraj vsak me obožuje, moje predvolilno geslo kratko bo. Na plakatu bo pletenka, zraven pa ime Alenka, s geslom, ki Slovencem dobro znano je. Pa pokaži mi Slovenca, ki ne mara piti vinca, ki vsaj enkrat v življenju skliknil ni. Nec! Na plakatu bo pletenka, zraven pa ime Alenka. Ne družim jaz z ljudmi. Jaz sem samo tega letulečega Hektorja tukaj pod mizo. Sem nepismena, nepismena, tu sem nepismena. Nič ne znam unovčiti. Pač pa zelo rada vodim monolog o sebi. Samo to ni tržno, ne? To je nakladanje. Lehko se lušno držiš. Stop, sem sprta, poglej, sem se zredila, a miš, da me to všeč. Sam to je en šesti jaz, zopet dela na tem, ne. Sam ne se izve psihiatra, veš, razcepljena osebno, tako da go, gotovo, da sem. Ti si bila učiteljica, ne? Ne, nisem bila jaz nikoli učiteljica, ampak jaz sem to doštudirala na PA, to dokler ni bilo PF, Pedagoška akademija za neznalce, ne, sem... Likovni pouk. Tako je. Absolvirala, diplomirala tudi. Nisem pa nikoli učila razen na praksi, to obveznik, ki smo jo morali imeti, in pa poboljševalnice enkrat. Proste dejavnosti. Je kdaj to pomislil, da bi tebe vtaknil v kakšen tak zavod? Da bi te poboljšal, recimo? Pati, kakšne izraze uporabiš. Vtaknil. Mene bi lahko vtaknil v Dornavo, lahko bi me vtaknil v Hrastovec, kaj imate, Ljubljana, Polje. Ne, pa sem se dosti s psihiatrijem pogovarjala. Ne veš, kaj sem glih na robu, ker sem enostavno, pogledajte me, geni. In geni se sprehajamo non-stop po robu genialnosti in utakljivosti v kakšen zavod. A sem dobro povela, super. Genialno. Ja. Hodiš kaj v cerkev? Ali imaš morda svojo cerkev, svoje oltarje? Ja, ne več. V eni pesmi sem lepo povedala, da ne hodim več v cerkev, da ne hodim več v cerkev, odkar je naša vlada zasedla njen oltar. Pa ne zaradi tega, da bi jaz sebe tam videla, ampak enostavno ne hodim v cerkev, pač pa verujem v Boga, če te to zanima. In kje najdeš, recimo, svoj notranji mir, kam pelješ dušo na pašo? Ko peljem mojega Hektorja na pašo, oziroma to je moj pes, ki ga bomo mogoče še danes poznali, ko ga peljem lulat kakat. Takrat najdem, ker hodiva po prelepih okoljih, skozi gozdove, skozi drevoride. Je to tvoj najboljši prijatelj? Morda edini prijatelj? Edini.
On je moja družina. Kaj pa ljudje, ki so pa ljudje tu? Veš kaj, ljudje ste pa takšni, ne? Ste nujno zlo, se pa lahko človek vsak čas, dobro je spet človek, kakšen človek, takšen kot jaz, individualist, umakne nekam v naravo in živi z naravo in je to čisto dovolj. Je pred tem, o čem zdaj govoriš, je pred tem eno veliko razočaranje nad ljudmi? Pa gotovo mora biti razočaranje, pazi, vse je zdiče za sledi. Glej, jaz se ravnam, magari bom tak rekel po svojem psu, zanima, kaj to delo oddajo za naše male prijatelje, ali kaj. No, je to, da pes sam nakazuje, s kom se lahko družiš, s kom ne. In pes tudi svoje pse obteče, če mu niso všeč. Zakaj se ne bi pa ljudi obtekla, če mi niso všeč? Oziroma, če jaz nim všeč, zakaj bi si delala dodatne gube za dobro dan, da svidenje, pa tako, če sem lahko, ajde, zdravo, pa grem mimo, ali pa se umaknem v svoj molk. Te si imela občutek, da ti ljudje grozijo, da te ne, dobirajo, ne, preganjavice njem, to, kar me zdaj ti sprašuješ, ne. Pač pa popolno razočaranje. Ne. Kako se reče, dovolj imam vsega. In zakaj me pa spoh to sprašuješ? Kdaj te je nazadnje, ki še moški rekel, da si lepa? Spoh se pravzaprav niti ne spomnim, je to kakšen moški rekel, to so mi ženske skozi govorile, ah, kako si lepa svega, sveva, ker vam se navarna. Počuj, drugače pa jaz to sama izsilim, a nisem najlepša ali ja. Kaj češ? No, boj napred. Kde odrežate, gospodje? Nič ne bomo rezali. Poslušaj. The heart in your land has fixed the call the rising sun and see the ruin of many a chef for my a chef and God I know no one. Gana yana, mama, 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 you to gana yana, oh mama, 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 you to gana yana. Linka Pintelič, če bi naslikala na neko platno svojo mladost, tisto najbolj najstniško in prisrčno obdobje tvojega življenja, če je bilo prisrčno, kaj bi bilo na tem platnu? Iz česa bi bilo mogoče hitro razpoznati tvoje takratno življenje? The Beatles. Pa čisto nič drugega. Če to sprašuješ. Evo, to je bilo vodilo, to je tudi meni življenje spremenilo. Nič, to, to, ni. Je bilo to življenje na jesenicah? To je bilo pa rano otroštvo. Tam sem živela od svojega tretjega rojstnega dne do 11. leta. Pazi. In potem, kot najstnica, to, kar sem jo vprašal, sem pa že živela v Mariboru in od takrat se spomnim samo Beatles. Ni česa zelo.
Si bila veliko pričakovanja svojih staršev? Ne. Ne, sem vedno tista, ki je stala za pečjo. Ne vem, kam je ta zdaj vprašata prispodoba. Naprej, ampak res za pečjo. Pred pečjo so bili oni in moja sestra. Pa ne pepel, kak je podobnega, ampak nisla v prvem planu. Kdo je želel doma, da bi postala balerina, baletka? To se je sama želela, to so le tihe moje želje. In sem hodila po špicah, ampak ne teh baletnih copatkah, pač pa po svojih lastnih prstki, tako veš, kot greš, tak ne. No, to so bile moje želje. Predvsem, mogoče zaradi te utesnjenosti, se mi ta fantazija tudi potencirala razvijala. Kaj pa glasba na sploh je bila doma v vaših hiših? Glasba je bila prezentna. Ste vsi muzikalični? Ja, ja, totalno. Naprimer, oče na moj sestro je igral razne melodije, mi da sem morali, pa tudi mama. Takrat je igral na violino? Ne igral na violino, ne igral, čakaj, di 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 eno melodijo naprimer, ali pa di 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 adam, to. So morali risati, kaj si kdo po to melodijo predstavlja. In vedno zna, zelo lahko povem, ker sem že toliko stara, jaz najbolj fantazijska. Yeti, Ejti, Jurassic Park. V nekaj smislu si znala tudi glasbo na slika. Ja, sem. Še tako sem individualist, da se res obnašam, kot mi paše. Sem pa ponavadi dobrovoljček, to ja ne. Se pa znam pokazati zdaj to prej, ko sla nekaj mlajši, ko sla še otrok. Sem se delala bolj prijazno, tudi kadar mi ni bilo. In je ta prijaznost je tudi za človeka samega lažje, lažje pol delaš, ne, lažja oblika. Samo spravi se tega prijaznosti. E pa imam tudi kakšno težjo varianto, pa se naprimer ves dan držim grdo. Ampak če te pa srečam na cesti, ti bo vse rekel, o, zdrav, Silvo. In v tisti moment boljše volje. Je obdaril in me s tem kaznoval. Sem pevka, slikarka, igralka, pišem, skladam, igram, govorim šest svetovnih jezikov, tudi diploma imam. A ob vseh teh silnih talentih že pri plači sposojam si denar. Oj, oj, težko je biti skromen, ko pa najboljša sem, vem, to mi pove ogledalo, to narekuje srce. Kdor me spozna, ta me zljubi. In prav nič ne morem za to. Ojoj, težko je biti skromen in ponižno prenašati se to. Torej, da ne boste misli, da sem jaz neka leva pevka in da se ukvarjam samo s tole opero, pa da mislim na vsak dane stvari, jaz mislim na vas, ljudje, na vas mislim. In poslušajte, predsedniški bom kandidat, da vsi ostali že enkrat nehajo ga srat. Sem pojava, ki združuje, skoraj vsak me obožuje, moje predvolilno geslo kratko bo. Na eks, na plakatu bo pletenka, zraven pa ime Alenka, s geslom, ki Slovencem dobro zna, da je. Pa pokaži vi Slovenca, ki ne mara piti vinca, ki vsaj enkrat v življenju skliknil ni. Na eks, na plakatu bo pletenka, zraven pa ime Alenka, s geslom, ki Slovencem dobro zna, da je. Ne sredinska, ne leva ali desna, za nje vse Slovenija je tesna. Stranke si ne bom volila, kar v gostilno bom zavila
in nazdravila ljudem rekoč. Na eksparlament po ugostilni, pri Marjanci ali Vilmi, kjer po drugi rundi rešeno bo vse. Al pa ne, ne vem, da sti govorila, raje z vami ga bom pila, saj kdor pije, nima časa za laži. Ja, blažno. A je, vzduha, gledaj, tako v mikrofon. A res diši. Smela gre kakšnega moškega, ki je veliko fajn. Ja. Ja, in? Nič in, je lahko kadil tudi stran. Ne, spod njemu. V gozdovih sem prebivala. A res, res? Ne. Ne, res? V katerem kraju? Nadpostojno, čak je, tam, a so že javorniki, ne še, ne? Ko so hribi, medveda sem videla pri njemu, živega. Fajfa je pa lepo dišala. Kaj bo udovec, ali kaj ta? Udovec? Lovec, lovec. Ne, slik, kipar. Te je kdo kdaj portretira oziroma si komu pozirala kdaj? A misliš tako v celoti? Ja, ja, celoti. Ne, to ne, ne, ampak en moj profesor na akademiji pa me in to odlično. Bi ti bilo zoprno pozirati kot akt? Ne, zakaj? Kola. Ne, ker zdaj ko vem, da imajo radi čim bolj si mesnat, ker je to svetloba senca, ne, ne bi mi bilo. Se na morju kopaš med nudistom? Na akciji? Ne, ker so se mi vedno drli, ali so mi prišli kdaj po autograme, škote najdejo, ali pa enkrat se en drl, nekaj so bili na Korčoli, Olenka, obuci se iz druge obale, ne. To je bilo pa sram, pa se reše nisem, ne. Si lahko predstavljala svoje življenje, da si slikarka, hodiš iz kraja v kraj, živiš od slikarstva, živiš bohemsko življenje? Tebe, spoh nisem razmišljala, veš. Ne, ne, si ne morem, ker sem ziharaš. Hočeš živeti natančno, določeno, določen urnik tvojega življenja? To bi ti govoriš. Ne, ne, to zopet ne, saj si videl, da sem, jaz sem dokaj bohemski tip, ampak z eno gotovostjo, veš, glih to, da se lahko malo izketne spustim, pa se zopet pripnem, če je treba. Ker znaredim tisto, kar je nujno obvezno, to naredim, ne. Ker je pa izven, če mi je, ne. Tako, da bi hodila iz kraja v kraj, pa ne vem, ne, ne vem, ne bi, ne bi. No, recimo, bi. Mariborska opera, tvoji muzikli, operete, drugačni nastopi, pa tvoji šefi ali delodajalci, hodi z njimi na kavo, na piknike, prijateljuje z njimi zato, da bi imela potem boljši položaj v svojem poslu. Nasprotno, jaz že prijateljujem z njimi in tudi oni z mano, ravno zaradi tega, ker nikogar nikoli ne vprašam za kaj boljšega. Radi se z mano družijo, moram reči, da oni rajši kot jaz z njimi. Si kaj lačna? Lačna? Veš kaj, zdaj sem, kak bi rekla, bolj sem objesna, zdaj bi kar vsega nekaj. Se to je tudi verjetno povezano z nervozo, pred nastopom. Pa snijemate me pa tako, ne. Veš kaj, rada bi, da bi uredno nastopila. Na odru bomo imeli za pici, lahko mi že poslušaj. In bo taša scena, tam sedimo vsi in jaz si izbrala, jaz sem najbolj pisan stol, svetlo, zeleno, rumen, karirast, par deč, pa našen, sem sedla in pa na koncu Lado poje Natali, veš ti to, to gre, ne. In sem že reka, kaj je Stevo Jovanović, ali bom je Jovanović, glavnem, Dušan Jovanović, sem že prej zaribala, bom prejela kozarce, če ga ne bom v roki zdrobila, ga lahko tako na tla vrgla, veš. Sva ne vem, če to naredila, zato se pred tamo važim. Če bi bila v moški vlogi, bi to naredila. Tako jaz zanč, da kozarce v roki drobim, ne. Ko sem feri bači. Je pa to prite, bo zvišaj decembra. Kozarce. Ma kak je blastične, ta kozarec ti v roki zdrobim. Se ta še najmanj nevarno. Pa imaš pa tem rokavice? Imamo rokavice, ampak so čist tanke, jaz sem ga že več kot zgolj roko. Samo, dokar sem v vlogi.
Si imela ti kakšne posebne poklicne načrte, vizije, ko si bila? Ja, to ja. Hotela sem biti pomorec. To se mi zdi tako fajn, ker sem romantično gledala, ne? Da bom potovala in sem mislila, morje sem povezovala, ne vem s čim, s tuljenjem v luno. Že zanimivo, zdaj te gledam oči, kot da se izmišljujem. No, potem, kaj da hotela še biti? Ja, prav sem en zajed delala tem, da bom učiteljca likovnega pouka, kjer to prisnem. Si preživela, no, 17 let, koliko si bila stara, ko si prvič nastopila na slovenski popevki? Ja, veš, kaj si viš, bravo. Si doživela potem po tistem, sama si rekla, takojšnjem vrhunskem uspehu, tudi nora obdobja, kar se tiče odnosov do moških, do ljubezni, do erotike? Ne, viš, to je zanimivo. Zdaj, ko sem toliko stara, ko lahko gledam nazaj na to, je to, da sem se jaz to bolj misla. Jaz sem, na primer, še dolgo nedolžno dekle. Veš, sem začela pet, tako no, oficijalno 17 leti. Jaz sem zgubila nedolžnost pri 20. letu pa en mesec, to vem. A te nerodno začeli dobro? Ne, neče, če zahtevam. Ja, malo sem zabluzla, ampak tak je, ne? In tisti moj pol erotika ali seks je bilo tako, jaz mislila, da to tako mora biti. Je mogoče, lahko zase rečeš, da je bilo neko obdobje, ko si bila zvezda repatica, ko si bila na vrhu? Veš kaj, sem zvezda repatica skozi, kot tale Haileo, kak se že, komet. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš, veš tisto, na koliko, na 26 let enkrat. Ne, zvezda repatica skozi, viš prav tako zvezda, sta pa jaz kar takoj, ko sem začela peti. In to je hudič, to nič ni fajn, ker ne znaš ceniti, sprejemaš stvari, jasno, veš, seveda sem uspešna. In tudi, viš kaj pa še nekaj, tudi neuspeh. Vse stoje prenesem. Oh, joj, težko je biti skromen, ko pa najboljša sem, vem. To mi pove ogledalo, to narekuje srce. Kdor me spozna, ta me vzljubim in prav nič ne morem za to. Ojoj, težko je biti skromen in ponižno prenašati vse to. Me Bog preveč je obdaril in me s tem kaznoval. Sem pevka, slikarka, igravka, pišem, skladam, igram, govorim 6 svetovnih jezikov. Tudi diploma imam, a v vseh teh silnih talentih že pri plači sposojam si denar. Oh, jo, težko je biti skromen, ko pa najboljša sem, vem. To mi pove ogledalo, to govori mi srce. Kdor me spozna, da me vzljubi in prav nič ne morem za to. Ojoj, težko je biti skromen in si priznati vse to. Sem enkrat imela fanta, ki pa nekmalu je všel. Saj bil je preslaboten za boj, ki se zame je vnil, ker tu bili so še drugi, jasno,
in zakrat bi zase me imel. No kaj sem že mogla storiti, skromno sem odrekla se vsem, če veriš. Težko je biti skromen, ko pa najboljša sem. To mi pove ogledalo, to govori mi srce. Kdor me spozna, da me vzljubi i prav nič ne morem za to. Ojoj, težko je biti skromen in ponižno prenašat se tom. Konj je meni vodilna žival. In ti imaš smisel za humor. Vedno manj. Postajam tako sarkastično. Veš, to se radost prelevi pri človeku, ki je imel dokaj smisel za humor, ampak ga skozi nekdo pokoja. Naprimer, evo, jaz sem se znala norčevati same sebe s tem, da je moral moj sogovornik pričakovati tudi kakšno šalo na svoj račun, ampak ne grdo. In to, predvsem, ker sem opazila norčevanje na svoj račun, ljudje radi sprevržejo, ker sem bila pač toliko eksponirana, izstopajoča v javnosti, da so mi bolj pripisovali razna čuda in mite, ki jih ne nosim s seboj. Si znala ti biti in znaš biti prilagodljiva v tem smislu, da uporabljaš diplomacijo, ko se pogovarjaš z ljudmi, da jim znaš ugajati, da jih ne upozarjaš na napake? Ja, sam prvih 6 sekund. To se pa izdal. Diplomatska sem, prosim, 6 sekund, pika. To smo končali. Ne! Še klet. Orkester dvorana. Mate? 2K. Ni 2K, ker je to... Pazi, nikdo stoji v celici. Aha. Za kurblat? Ha, dočila se, ste videli. Sam kam gremo, je to zdaj vprašanje. Nekam že, ali gremo na vzdolj. Lahko bi šli tudi na vzgor, ali pa nikamor. Bo zamenjala psa, ko tega ne bo več, če ga ne bo več? Mi ti zamenjal svojega otroka, Madonna, to je nemogoče. Moj pes je moja familija. Ja vem, pa koga ne bo več? Ne razmišljam o tem. Prav. Tako sem mogoče poročila. Samo pes ne bo dolgo živel, kolikor vem, ne? Je precisto, se pravi, poroka kmalo. Če ne kliči vraga, pes bo živel še enega toliko, še 7 let, bom pa jaz prestala.
za babo je malo smešno, razumeš, da slavim. Si predstavljaš svoje 50. obletnice. Pa 30 let umetniškega dela ne bo. No povedno. Kako boš pa vedela? Kdaj bom imela 30 let? Ja, kdaj boš sklenila ta krog, kdaj se ne boš več na estrade nastopanja? Ja, ko me boje službe vrli, veš, jaz sem se dokaj pozno zaposlila, bom začela vedno bolj karakterne vloge igrati, kolikor bom še lahko kdaj solist, ne? Ne bi rada v zboru penzije dočakala. To nisem mislila. Ker vidim zdaj, ne, ko pridejo mlajše ali pa mlajši, je zelo hudo ženskam, ki so že svoje odpele v zboru samim eksistirati, po mojem pa še hujše kot solistkam opernim. Jaz bi bila eventualno res igralka, ker glas, upam, da bo v redu zagovoriti in se mi to še nekako zdi. Vse ostalo pa, da moraš biti lep, pa da nisi več lep, da se moraš skos nekaj držati, veš, na silo. To je pa sranje. Tako bi imela svoje gledališče, recimo, ko boš prišla v neko določeno obdobje. Boš je gledališče, tako kot v Kijevu. Svoj teater. Privatnica, Zinka Pinterič. Ja, to bom rajše Puff House. Škaj to? Javna hiša. Ja, tudi donosem posel. Je tega v Mariboru veliko? Ne vem. Če prosim, da takoj za jezik bom, pa tega nijem pojma. Če ne bi šla še kakšno pogledati. Ne vem. Se ti zdi to bogokletno to početje? Prostitucija? Ne. Kak je bogokletno? Škaj je bogokletno za moje pojme? Da je nekdo izredno verno, tako farizejsko in da je njegova spovednica že čist znucana, tam, kjer hodi skozi spovedi, razumeš, se očisti enega greha, drugega naredi. To je bogokletno. Vse ostalo pa nič ni, kar je v okvirih. Kdo ve, kako bi reagiral duhovnik, recimo, če bi se mu ti spovedovala? Sploh nijem greho. Jaz edino, kakšno mastno besedo rečem, drugače pa želim zelo verno. Sploh ne vem, zdaj, zakaj si to vprašal. A imaš ti takšen vtis? Ne. Da razvratno živim, je pozorno. Sploh ne, ampak razmišljal sem o tem, če bi se recimo spovedala pred samo seboj. Kaj bi označila kot istina glavni greh tvojega življenja? Požrešnost. Če naš oča ne bi tak pili, morti gnes bi še bili. Morti jive še orali, morti kriha še sejali. Če naš oča ne bi tak pili, morti bi nas božali. Morti zjutra bi v ormo šli, morti cukra nam znaki pili. Marnica in je nebo risala, šmarnica in je sveča žgala, šmarnica in je brige brisala, šmarnica jih je zemlo ja. First time ever I saw your face, I thought the sun rose in your
keeps you faith to the dark and the endless sky. At the first time ever za musical Človek iz Manče, to je po Cervantesovem Don Quixotu. No, tam sem odigrala oziroma odživela Dulcineo alias tisto Aldonso, prvi del. In to je bila, veš, zdaj me nerodno je, te nijem, zdaj mi moš na besedo verjeti. Kritiki so me v zvezde kovali. Res, to dobro, zdaj sem dobro naredila. No, potem je bil en čas mir, za operno solistko nisem niti ne stremim k temu, ker se pa nekje zavedam svojih sposobnosti. In pol sem imela nekaj manjših vlog v raznih operetah, ker Maribor ne daje samo oper, ampak operete in muzikle. Na kar sem predlani odigrala moškega. In to je zelo dobro. To, kaj je to? Zelo dobro. Ja, prepričljivo. V Ljubljani smo gostovali enkrat februarja, če se ne motim, predlani, s Kneginjo Čardaša. Veš, kaj tako Hvala Dri opereta, ampak jaz sem tam eno dramsko vlogo igrala in to Feri Bačija. Poznaš to? Ja. Veš, to si ga vsak želi igrati. To je taka sladka bonbon vloga. Marnica in je nebo risala, šmarnica in je svečo vžgala, šmarnica in je
je zemljo, jaz.